Pozdravljeni učenci! Danes bomo nadgradili naše znanje o preteklosti s pojmom kulturna dediščina. Najprej se moramo vprašati, kaj sploh je kulturna dediščina. Kulturna dediščina je vse, kar so nam zapustili ljudje, ki so živeli v preteklosti. Zapustili so nam v različnih oblikah. Najlažje si boste predstavljali to tako, da razdelimo to v dve skupini. Na predmete, ki jih lahko primemo, jih otipamo, in na tiste stvari, katerih ne moremo prijeti in jih otipati. Med predmetno kulturno dediščino sodijo spomeniki in kipi, cerkve, gradovi, kozolci, toplari in ostali gospodarski objekti, stara mestna jedra, stare kmečke hiše, krajinski parki, na primer soline. Če smo spoznavali prej vse, kar se da prijeti in otipati, bomo zdaj spoznali nekaj, česar ne moremo prijeti. To je del ljudskega izročila. Sem sodijo različni recepti za domače jedi, različni plesi, različne pravljice, ki se prenašajo iz roda v rod, uganke, izštevanke, pesmi. Še zadnji dve stvari, ki sodita med kulturno dediščino, so šeje in navade. Kaj so navade? Navade so bolj ali manj redna človekova vsakdanja ali praznična opravila. So kot nekakšna pravila za obnašanje in življenje. Recimo, pred jedjo si umijemo roke, vsak dan si umijemo zobe, navade si moramo privzgojiti, tako kot tudi učne navade. Vam najbolj znana navada je zagotovo praznovanje rojstnega dne. Kaj pa šege? Šege so povezane z vedenjem ljudi v posameznih dogodkih, praznikih ali v določenih dnevih. V preteklosti so zelo popestrile človekovo vsakdanje življenje. Recimo, take šege so postovanje, kurentovanje, ličkanje in zelo znano jurjevanje v Beli krajini. Šege in navade se stalno spreminjajo. Kaj smo se danes naučili o kulturni dediščini? Kulturna dediščina je vse, kar so nam zapustili ljudje, ki so živeli v preteklosti. Razdelimo jo na tri pomembne reči. Vse, kar lahko tipamo, to so predmeti. Vse, kar je del ljudskega izročila in se prenaša iz roda v rod. In šege in navade, ki se nenehno spreminjajo.